oranje. Tisto, kar je najpomembnejše takrat, ko želimo pridelovati hrano. Tisočletja ne gre drugače in pri oranju se ni prav nič spremenilo. Navade iz požigalništva so šle k poljedelstvu in potem nadaljevanju k živinoreji, ampak vendarno, brez oranja ni šlo nikoli. In s tem oranjem se v Sloveniji že dolgo vrsto let spopadamo na tekmovalni način. In ko sem nekoč, mislim, da je bilo to v Trebnjem, rekel, da je to tekmovanje, so mi rekli, ne, ne, Janez, to je tisto preklemano potrebno delo, spoštovano delo. O tem smo malo pozabili, sej praktično niti ne znamo pogledati na njive takrat, ko ropotajo traktori. Mogoče, no mogoče je tudi malo prej zavrano, kot je bilo nekdaj. Nekdaj, ko smo s konjem orali in ko je bilo, no ja pa pustimo tiste čase. Danes vse skupaj pripravljeno za to, da smo zavrali resnično ravno brazdo. Naše domače tekmovanje bomo pogledali enkrat po zimi. Zdaj pa sem pripravil naše republiško tekmovanje v oranju in pa nekaj slik smo prenesli iz svetovnega prvenstva, kjer so nas zastopali naši tekmovalci. Tokrat iz Dolenjske. Ja, tako daleč je vse skupaj odšlo in tako natančno so se lotevali treninga oranja, da so nas zastopali Dolenjci, Belokranjci. In prav zaradi tega je današnja oddaja še tolikaj bolj pomembna. K temu bi rad dodal, da je letošnje leto, da so letošnje leto Združeni narodi razglasili za mednarodno leto tal, s čimer še posebej izpostavljamo, da je proizvodnja hrane le tisti del, ki je povezan s tlemi. Tla v najširšem pomenu pa so v središču vseh okoljskih procesov. In prav zaradi tega je oranje še kako pomembno. In prav zaradi tega sem letos še posebej vesel, da sta nas na svetovnem prvenstvu Slovenijo zastopala gospod Pate in gospod Filak. Pa vendarno začeli bomo tam na začetku. V razvoju človeka je bila določena prelomnica, ko je od lovca postal poljedelec in je začel obdelovati zemljo z ralom. Takrat je začel tudi sejati različna semena, zato da se je preživljal in je seveda se tudi ustalil na določenem mestu in ni bil več nomad. Od takrat naprej, ko smo obdelovali zemljo, je bil plug glavno orodje. Najprej seveda ralo, ki je bil predhodnik pluga, kasneje pa plug in do danes se ta plug bistveno ni spremenil. Ima lemež, ima desko, ki obrača zemljo, jo rahlja, drobi in na ta način postane zemlja godna za setev različnega semena. No in še danes, ko imamo različne najbolj moderne stroje z računalništvom podprte, je plug še vedno glavno orodje pri obdelavi zemljišč za vsako setev. Imamo seveda minimalno obdelavo z podrahljači ali podobnimi drugačnimi stroji, vendar plug na vsakih dveh, treh let mora priti na vsako nivo. Lahko rečem, da se je eno prvih državnih prvenstv takrat v Jugoslaviji začelo na kmetijski šoli in gospod Miha Žmavc je tisti, ki je vse skupaj pripeljal v Novo mesto, pa tudi ogromno vseh teh tekmovanj, ki jih je tudi 59 državnih tekmovanj račev Slovenije je bilo na kmetijski šoli. No in tradicija se nadaljuje. Na kmetijski šoli Grm v Novem mestu smo že od nekdaj bili dobri v oranju in tudi v tekmovanju in vključeni v različne aktivnosti za obdelavo tal in tekmovanje s plugom in traktori. In seveda tudi sedaj na nek način podpiramo to tekmovanje, učimo mlade orače od začetka oranja pa seveda do svetovnih tekmovanj in temu primerno seveda je tudi
organizacija tudi našega dela pri praktičnem pouku in seveda potem udeležba na tekmovanjih. Najprej na regijskem tekmovanju, potem na državnem in kasneje marsikateri od naših dijakov, dijaken, gre tudi na svetovno tekmovanje oračev, ki pa je, ki povezuje vse kmetijske organizacije z celega sveta v to gibanje oranjo s traktori. Torej, tekmovanja na državnem in regijskem nivoju doprinesejo k razvoju oranja in predvsem kmetijstva v Sloveniji. Mnogi tega ne vedo, pa vendar v temelju oranje pomeni kaj? Torej, tudi danes je osnovni vidik, osnovni cilj tudi ta samega tekmovanja v oranju čim boljše pripraviti zemljo za setev. Zemlja mora biti razrahljana, mora biti pripravljena tako, da z enim potegom brane ali pa predsetvenika jo lahko uporabimo za setev. Mora biti brez plevelov, pleveli mora biti odrezani, ravno tako pa seveda ne sme biti ne pregloboko, ne preplitvo za urana, seveda primerno ali to zimsko uranje, ali to strnično uranje, ali je to na ledini, ali je to v nas po strnišču uranje, je ta tehnologija uranja nekoliko drugačna. No, tudi letošnjo leto smo lahko rekli, da, lahko rečemo, da smo bili zelo uspešni, tudi kmetijska šola Grm je dala svoje udeležence na državnem tekmovanju, kjer so se izredno dobro odrezali. No in še posebej pa smo ponosni na Novomeščana in Belokranjca, ki sta se udeležila tudi na svetovni tekmi oračev na Danskem, kjer sta zasedla izredno visoki mesti, saj sta bila oba, vsak v svoji kategoriji, v enem dnevu celo četrta od 60 tekmovalcev. Kar pomeni, da sodimo v sam vrh oračev na svetu. Seveda nimamo takega lobija, kot imajo Angleži ali pa Skandinavci, vendar vseeno, lahko rečemo pošteno, znamo orati. Na sedaj, ko opazujemo oranje na državni tekmi, bi lahko rekel sledeče, mladina, nov pristop, pa vendar traktor in plug stara prijatelja, novo pa vse močnejše računalniško opremljanje dela z samim plugom. Moram reči, da je za nas, za mladino, mehanizacija zelo zanimivo orodje tudi v učnem procesu. In plug, kot začnemo, ko ga gledamo tako na hitro, bi rekli, sej ni tako zanimiv kot en kompjuter na nekaterem ali pa GPS na traktorju. Vendar moram reči, da je prav izziv znati s tem plugom zavrati tako, kot se spodobi, zelo velik strokovni izziv. Veliko stroke je potrebno, da vemo, zakaj, na kakšen način se da zregulirati plug, da bolje obrne zemljo, da bolje spodreže, da so brazde enake, da je povezovalna brazda pri obračalnih plugih taka, da ne pušča nobenih lukenj za sabo in tako naprej. Torej so tehnike tudi na tekmovalnem oranju, ki dajo izziv posameznemu mlademu človeku, da jih uravna s plugom na tak način, da je njiva čim bolje zaurana in da je pripravljena za setev. In temu primerno seveda se pedagoški proces na Grmu tudi prilagaja. Imamo tudi profesorico, ki je bila udeleženka svetovnega tekmovanja, ko je premagala celo Jugoslavijo, vse moške v oranju in temu primerno seveda tudi učimo tudi naprej. Seveda je potrebno bistveno več ur za samo tekmo, kot jih imamo recimo na sami šoli. Vendar začetki se naredijo na šoli, potem pa doma, ko orjejo in seveda uravnavajo plug tako, kot so se naučili na šoli, se svojimi praksami dodatnimi specializirajo v odličnega orača. In zato smo tudi regije, tako včasih Belokrajno, sedaj še Posavje, spet oživili z našimi tekmovalci, ki v resnici si organizirajo tudi regijsko tekmo, da preden gredo na državno in potem na svetovno.
In vendar je nekje potrebno začeti. Namreč gre za to, da tisti prvi koraki so težki in znotraj tega se vedno pogovarjamo skoraj da z istimi stavki. Ampak, gospa Zalokarjeva, povejte, čas ste vi urali, danes poučujete. Kaj je tisto najbolj pomembno? Predvsem je za tako tekmovalno oranje v bistvu potrebno, da je človek skoncentriran, umirjen, da zna opazovati, videti, kaj pravzaprav nastaja za teboj in jasno seveda reagirati na vse nastale situacije, tako da potrpežljivost, ustrajnost, to sta bistveni vrlini. Ko smo organizirali tekmovanje, nekoč je bilo 50 oračev, sedaj 15-20, kako je s tem? Ja, jaz mislim, da je situacija pri nas na tem področju dokaj skromna. To pomeni, da v bistvu premalo vlagamo v zadevo in dejansko ljudje svoj prosti čas vlagajo v trening, v vse skupaj in dejansko to se na koncu pozna. Ne? Ker ni časa, ker ni denarja, no vse zadnje pač les takrat tik pred zdajci trenirajo, probajo malo tako da nekaj je ne? In jasno, potem seveda se z regijskem, državnem tekmovanjem to pozna, ne? Se le malo nabere, malo znanje se obnovi in se nabere, da pač človek pokaže čim več. Ampak kljub temu se mi dozdeva, da se interes za oranje, za tekmovalno oranje zopet pojavlja. Moram reči, da interes narašča. Je pa predvsem pri mladih, v bistvu posebej poudarjam vedno res ta vztrajnost zelo pomembna, ne? Ker ne moreš takoj puške vrš koruzo, da tako rečem, ne? Ampak je pač treba, tudi če je kakšna napaka, to jo vsi vedno delamo, ampak da ponovno že spet poskusiš in znova in znova. Ja, res ne vem, koliko časa sem že na televiziji, ampak vedno ponavljamo, 20 let je potrebno, da se prerineš med prve tri, no vi pa povejte, kaj je tisti najtežji element pri oranju? Ja, na kratko je to težko opisati, vendar moram reči, da je vedno pri vseh brazdah treba paziti na pač izenačenost brazd, posebej na ravnino, na natančnost dela, to pomeni recimo vzvrti, vedno enako mirno končati, enakomerno začeti. Pri vsaki napaki je potrebno imeti pozornost, v bistvu, da jo čim prej odpraviš, da ne greš kar v nemar naprej in v bistvu to potem da končni rezultat, to se pravi ta splošni izgled, ki konec koncev šteje največ, ker na konec vidiš celotno parcelo, ki daje tako število točk. No pa reciva takole na hitro, odpiranje prvih brazd, pa potem razor, pa splošni vtis oranja, pa vzvrati, kot sva že rekla, sendvič, zapiranje krona, vse skupaj in pa tudi prečna, recimo, ta prelomljenost brast, vse skupaj je tisto, kar na koncu daje vtis. No, recite še enkrat. Pravzaprav vse, da tako rečem, ne? Ker je seštevek vsega znanja in vsega pokazanega, ne? Vendar v bistvu je ravnina in pa izenačenost brast za mene v bistvu najpomembnejše. No, takrat, ko je bil čas, niso imeli časa tekmovalci, sedaj pa se nekako nismo dobili skupaj, ampak enega od naših dijakov kmetijske šole sem ulovil, začel je z oranjem, vidim, da ga zelo zanima, no in poprašal sem ga, kako je bilo pri teh prvih korakih. Na regijskem tekmovanju sem dosegel 6. mesto, na državnem sem pa skupno seštevek šolskega tekmovanja 3. mesto, skupni seštevek vsega skupaj pa 8. mesto. No, številk mogoče ne bomo ravno razumeli, pa vendar kako si ti prišel na to tekmovanje, na državno prvenstvo? Na to tekmovanje sem prišel po vodstvu šole oziroma kmetijske šole Grm, mentorice Zalokarjeve. Navdušilo me je tu prvič, kot sem gledal po televiziji Igorja Pateta in na to sem dobil tudi to veselje in potem so me še na kmetijski šoli navdušili nad oranjem in
prišli smo do tega zaključka. Na domačem tekmovanju sem vas tako ocenjeval, potem na državnem tekmovanju pa se mi zdi, da je bilo vse do konca dobro. Zavral sem kar v redu, prvi dan je bila napaka malo tudi trda zemlja in neobtežen pravilno plug. Napaka največja je bila pa, ker nisem pravočasno si odmeril za razor. Na hitro povej, kaj boš postoril, da bo oranje boljše? Ja, sprot bomo merili, več trenirali in tudi bolj natančno se spravili ko oranje. Robi Pavlin pa je povratnik nazaj na tekmovanja, pravi, da ko se enkrat to usede, se ne da nehat. No in kako si ti dosegel mesta na tekmovanju? Na našem prvenstvu sem bil prvi, na državnem sem bil pa tretji v petek, v soboto pa skupno peto mesto. No povej, ponovno si prišel, kaj te je pripeljalo? Ja, vsako leto so neke nove novosti, želel sem dobil spet po povratku v Kočevju, je pa skus neke nove so, ko bi rekel, napredki. Robi, vem, da si tehnični človek, orodje ali znanje? Najbolje je tudi znanje, pa tudi orodje, kakšno imaš plug in vse da lahko nastaviš. Ja, kaj bi lahko sam vmes rekel? Videl sem tisti stari Ferguson, 35 konjčkov, pa tekmovalni prug, pa krasno zavrane brazde, dosežena globina. In tu bi lahko rekel, da bi se marsikaj lahko naučili. Namreč s tem majhnim traktorčkom tako zavrati, to je bil včasih pogoj. Včasih si lahko tekmoval samo s traktorjem 35 konjskih moči. Danes je tega veliko več na razpolago, ampak sedaj, ko takole gledamo, kako ta Ferguson orje, bi lahko rekli, da je seveda to tisto, kar je izjemno zanimivo in da da misliti, kot bi temu lahko rekli. No, mi pa pojdimo naprej. No in sedaj bomo povedali samo to, da sta nas letošnje leto zastopala na svetovnem prvenstvu na Danskem, gospod Pate in pa gospod Filak, prvi iz Novega mesta, drugi iz Bele krajine, iz Gribelj. Gre za dva tekmovalca, ki že dolgo vrsto let dosegata vrhunske rezultate, vendar nekako se je poklopilo tekma med Prekmurjem in pa Dolenjsko in Belo krajino se je izživela tako daleč, da smo v letošnjem letu mi predstavljali Slovenijo na tem tekmovanju. Naj rečem to, da sem povabil vse k razgovoru, pa vendar odzval se je samo gospod Pate in mojstra med mojstri bomo poslušali, kako je v letošnjem letu zopet zavral tako, da se je marsikakšnemu vodi ekipe iz drugih držav kovcalo po takšnem rezultatu. No, ampak poslušajmo ga najprej, kako je bilo letos na državnem prvenstvu, ker je zopet dosegel prvo mesto, postal je državni prvak v obročalnih plugih. Državno prvenstvo sem zaključil na prvem mestu, to je že moje 11. prvo mesto zmaga na državnih prvenstvih. Leto se je bilo spet malo bolj drugačne razmere, malo bolj zanimivo, malo bolj pestro. Seveda je to nova vozovnica za novo svetovno, za novo priložnost, za novo za kakšno medaljo svetovnega. Igor, dolgčas vam verjetno ni, vsako leto je nekaj drugačno. Vsako leto je nekaj novega, seveda tudi od letos se bom potegnil določene izkušnje, neke novosti iz državnega. Sem se le nekatere stvari naučil iz takih tržjih razmer. A svetovno so pa spet grenke izkušnje. Po moje že tretjo medaljo sem jo splel. Ja, verjetno grenak pri okus zopet iz svetovnega tekmovanja, pa vendar no, ta je najbolj svež. Kako pa je bilo v Svetem Juriju ob Ščavnici na državnem tekmovanju, kako si bil zadovoljen?
Na državnem prvenstvu, kar se mene tiče, nisem imel nobenih večjih problemov z organizacijo, določene stvari, kar se tiče prlakije, zakon super, vse so, jaz nimam kaj reči. Za na vreme pa nisem imel vpliva, tako da z moje strani jim hvala, super, je bilo vse. Na slika, ki jih opazujemo in smo jih videli so iz svetovnega prvenstva, posnel pa jih je gospod Igor Hrovatič, mi pa vam kažemo ves čas posnetke iz državnega tekmovanja. No in Igor, pojdiva na svetovno tekmovanje, kako je bilo tam? Svetovno prvenstvo je bilo letos 62. po vrsti in smo bili na Danskem, gor čist na severu Danske, tiste to je dejansko, ko bi večja obala bila, stanovali smo 400 metrov od obale, tekmovali smo pa malo dlje od obale, ker smo se 10 metrov vozili do v bistvu na kmetijo gospoda Bjarnija, ki ima zelo veliko kmetijo, na njegovem posestvu se je odvijalo tekmovanje. Za me sem že od začetka bil slabe volje, ker je bila zopet mivka, kar je tudi lani za me bilo prvo leto izkušnja mivke in nisem imel še izkušen, no letos je bilo, ker je bilo veliko bolj mokra, pa mogoče kakšen je odstotek več noter tega humusa zemlje, bilo vseeno stvar nekoliko boljša ali se boljše obvladal, bolj prijazno do mene, tako da sem vseeno že določene občutke imel boljše. Sem tudi sam priznam določene ene par napakic na redu, prvi dan vem tudi kaj in sem razor mal, drug dan je pa kot sem ponavadi, sem se še bolj potrudil, drezal in sem znova upal na medaljo. Nisem zaslužil prvo, drugo mesto, ampak tretje mesto bi pa moglo biti. Ampak sem vedel, da znova najdel vsaj tri, da bodo pred mano in tako je bilo četrto mesto. Kuhinja dela svoje seje, recimo tudi pri nas na državni nekateri so bolj občutljivi, še bolj opozarja. Tudi jaz sem že kdaj opazil, kaj da ni tako čisto, so bile ocene in vsako leto je mogoče določeni del vsak drugače vice misliš, ali si več ali manj zaslužil, karkoli, oziroma vsi gledamo tam, kjer mislimo, da smo več. Nobeden gleda tam, kjer si napako naredil, pa da si več dobo, ampak vsi gledamo tam, kjer smo mogoče bili malo oškodovani. Tako je tudi na državnem, tako je pa tudi na svetovnem opažam, da so vse eno določene skupine ali se eni še bolj to forsirajo ali kaj je. V glavnem so vplivi tudi na svetovnem, ko je človek zraven, to so dejstva. Igor, spomnim se te majhnega fantiča, danes pa skoraj da v samem svetovnem, oziroma si v svetovnem vrhu, saj verjamem, da so ti odškrnili, saj sem bil zraven, ko so to počeli tudi na enem od teh tekmovanj. Daj povej, kako, kaj reči vsem tem, ki so za teboj in ki smo jih v začetku pokazali in želeli, da bi napredovali. Ja, recimo za mano je zdaj že toliko let tega oranja in toliko izkušenje recimo do moje zdaj kakovosti ne moreš prideti v enem letu. Ne. To zna leta izkušnje, v bistvu zanimanje, spremljanje drugih tekmovalcev in tako naprej. In v bistvu dejansko to recimo moraš ti čist po enemu drugemu kopirati pa neki občutek po njemu iskati, moraš po svojem občutku, svojemu, no pa svojem prepričanju, jasno, da pa druge sprašuješ, ko vidiš, kjer mu to dobro uspeva in tam iščeš določene informacije pa to. Seveda si pa ti tist glavni, ki moraš tisto natančnost neki dobiti občutek, da boš to naredil. Ne. Skromno povedano, vendar z veliko občutka in vem, Igor, da je težko preboleti, pravzaprav zato, ker si majhna država, ti odškrnijo kakšno točko. Ampak žal tako je v tem življenju. Pa vendarno velika reč z Dolenjske priditi na svetovno tekmovanje. Nekateri 100 tisoč evrov ponucajo za to, da so dobri, ti pa si svojo skromnostjo doma, na svoji kmetiji uspel natrenirati tako veliko eksaktnost tam gor v tistem kamenju. Igor, to je velika veličina, to je potrebno povedati. Gospod Igor Hrovatič pa je bil letos spremljevalec celotne ekipe, no pa vi povejte, kaj razmišljate o samem tekmovanju. Na letošnjem tekmovanju, svetovnem tekmovanju v Oranju, ki je potekalo 3. in 4. oktobra na Danskem, sta slovenske barve oziroma slovenske orače zastopala
Igor Pate na obračanih plugih in pa Jure Filak na plugih krajnikih. Naslednje leto pa bo tekmovanje 10. in 11. septembra v mestu York v Veliki Britaniji, pa bosta Slovenijo zastopala Igor Pate iz Gornjega Kamenja na obračalnem plugu in pa Matej Sinic iz Prekmurja na plugu krajniku. Lahko rečemo, da je bilo letošnje tekmovanje, kar se tiče samih tal, zelo podobno lanskoletnemu tekmovanju v Franciji. Se pravi, tla so bila izrazito mivkasta. Razlika med lanskoletnim in letošnjim tlemi je bila samo v tem, da so bila tla letos so imela več vlage. Lani je bil tudi problem suhih tal in pa nekaj več organske mase, tako da je bilo mogoče narediti lepe brazde. Seveda se pa v taki zemlji dejansko tudi zelo lepo ali pa zelo hitro opazijo tudi in vidijo tudi določene napake. Kar se tiče naših tekmovalcev, moram reči, da sem osebno in lahko tudi rečem kot vodja slovenske ekipe zelo zadovoljen z rezultati obeh, tako rezultatom, ki ga je dosegel Igor in pa rezultatom, ki ga je dosegel Jure. Namreč moram reči, da po kvaliteti zoranih površin sta bila oba tekmovalca v samem vrhu. Na koncu odločajo točke, mogoče kakšna kazenska točka, vendar ne glede na to, je v skupni uvrstitvi Igor Patedo zasedel 6. mesto, Jure Filak pa je zasedel 13. mesto. S tem, da če glede na to, da se orje 2 dni in da se orje najprej strnišče in potem drugi dan tudi ledina in da se seštevek obeh oranj predstavlja nekako skupno uvrstitev. V samo uvrstitev pa seveda sodi tudi ta dnevna uvrstitev. Moram reči, da sta bila oba Igor in Jure na strnišču zelo dobra 8. Da pa na ledini je Igorju malenko zmanjkalo do medalje, zasedel 4. mesto, Jure pa je zasedel na koncu 17. mesto, pa ne zaradi slabega uranja, ampak predvsem zaradi tudi malo smole s parcelo. In ob koncu lahko rečem samo to, da bi bila ta brazda še bolj ravna, da bi tisto, kar moramo postoriti na njivah, bilo še veliko, veliko boljše, da bi zrak in voda, zaradi katerega moramo obračati to našo zemljo, prišla v zemljo in da bi se tiste anorganske snovi, makro in mikroelementi, kot se lepo reče, raztopili v vodi in nam pripravili tisto pijačo, ki potem na koncu da hrano. Hrano za nas, hrano za ves svet. O tem bo še tekla beseda. In prav zaradi tega je to oranje tako pomembno.